Lahka gospodarska vozila Renault imajo dovolj prostora za vsako družinsko poslovno zgodbo. Ansambl Mladi Godci prihajamo iz Horjula in že 9 let aktivno igramo in nastopamo po celi Sloveniji. Če iščete ansambl za kakršnokoli zabavo, smo Mladi Godci pravi naslov. Poiščite nas na uradni Facebook strani ansambla Mladi Godci. Pot do uspeha podjetja je lažja z zanesljivimi in predanimi člani, kot so lahka gospodarska vozila Renault. Povabite jih v svojo družino.